Večer. Hočete najnovejši podatek o temperaturnih razmerah? Dunaj 12,1 stopinja. Dvorana Tržiških olimpijcev 18 stopinj. Hvala, ker ste se odločili za Tržič. Dobar večer torej in vabljeni na sprehod po 10 klinih lestvice popularnih disco skladb v nocojšnji vročici sobotne noči. In dobrodošli na koncert našega pihalnega orkestra v ritmu plesne glasbe konca prejšnjega tisočletja. Poseben pozdrav za začetek in aplavz prosim velja našemu glasbenemu uredniku, dirigentu Nejcu Večanu. Ki ga prinaša najbolj nora vročica sobotne noči, vas bo to pot malo drugače peljala moja malenkost. In ta sobotni večer smo se za začetek podali več kot 25 let nazaj. Tudi decembra, ko se vidimo na Štefanovo. Hvala še enkrat.